Barbara je pa, ko bi rekel temu, če bi bilo na avto, bi ocenil na totalko, no? Puhi, a greva ven? A greva na sprehod? Greva ven? Pojdi. Crashing, hit a wall, right now I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out, I call your name but you're not around. I say your name but you're not around. Naši žabi je noro vroče. In je bogi. Se ga bomo danes zvečer ali pa jutri zjutraj, ali pa jutri zvečer, no enkrat kaj tako vroče, ustrigel, pobril, kor jo rjevčo. Pa mu drugač paše, če ga z vode špricaš, ampak tole mu pa zdaj ni bilo všeč. Jaz sva pa na sprehodu. Žabi, pej tukaj greva. Ne, tam je kača povožena, ne gre Barbi tam. Mati, na te moram nasloviti na vprašanje. Čak, da te zazna. Mati, ženska bi potrebovala tvojo pomoč. Kva je? Kaj pa, če bi se mi dve danes pobarvali? Ja, bova, ampak počak do voda, da už lahko si vprašanje. Ja, ne zdaj. Ja, bova. Ampak ona bi si dala pramena. A res? A bo ženska? Nima nad za pramena. Se sam rab valo folijo pa čopič. A ja bih bom tako delala, prav. A bi res? Ja. A ti to snimaš za mene? Ja. Bova naredile pramena. A bo ženska znala? Ja, bom znala, ampak moraš počakati na vodo. Sej, sem jim že povedala, da si bila frizerka 20 let nazaj. Ja, 2 let. Pred 20 leti 2 leti. Pa še to je moške, sem strigla. Ne, to ne. Večinoma? Ne, moške sem pol leta sem bila na taki praksi. A ja, no, vidite. Snimam. A ja, še zemljo moram zraven. Ko? Za vse moške, ki se imate za nenadomestljive. Dvakrat premislite, ker sta tele dve ženske lih kar zvezale. Bojler! In to tako, pač čak mami, na to. Na to sva zvezale. Kva na to? Ja, na te ta težke žice, k noben ne ve, za kva se gre. No, daj. Moram jati. Da nav kdo mislil, da so se ustavile pri bojlerju. Se pravi, najna vloga električarjev je končana. Zdaj sem pa zidarja. No, pokaž, kako to mi delamo. Nisem hotla biti frajerka. Da, kako zelo. No, te da se. Tako. Mati dela groba dela, Barbara dela fina dela. Barbara gipsa. Da, stene. Ne, podrobnosti snimati. Da je lavno začel najemati. A sva... A je to delo na črno? Ja. A resno? A v svojem stanovanju ne smeš delati? Ne. Kva to zdaj govoriš? Ne, a res? Ne vem. Kva, kdo mi pomoge, kaj? Nima kdo kaj na odhoda. Tako. Brez smeha, rezultat bo enak. Pot do cilja je drugačen, rezultat bo pa enak. S kamero se pogovarjam. Živjo, zdaj smo že nekaj drugi. Ali slučajem farbo na nosu. Ful dober. Da pokažem naš rezultat. Trenutek. Ja, kažem, ko so dobro zazidale. Ja,
Ja, to je zdaj prvi nanos. Pa prvi nanos betona. Tole si izravnalno. Sam po mojo, da je ful lar, zato ni toliko izravnalne. Pa dol bo tekla. Ne vem, kaj probamo. Uživjo. Ja, baterija je skor prazna. Gotovo se sprašujete, zakaj sem že toliko cajt pri mami. Nič ni narobe. Mami vzela 2 tedna dopusta, takrat, ko sem jaz še delala. In pač nava nič skup na dopustu. Ne vem, ko ne vem to razložim. In sem šla za 2 dni, oziroma 3 dni na obisk. Zdaj še dokončam našo umetnino. Poj grem pa domov. Brez skrbi, Matic je mu pohan hladilnik hrane. A ja, pa rjava sem. Rjava sem zdaj mal. Tako, pramenčka imam. In je luštno. Tle ful sivo zgleda. Sej nasploh je kar taka, taka hladna farba. Ni bogata. Ja, poj popovdne greva z Maticem na tale, kva je, kropa upen, se pravi na odbojkarsk turnir. Jaz pa zdaj tole naredim, še palačinke, pa bom pa počas tudi sklizanla. Počela! A si kaj snimala to? Ja, sem ja, če sva z mami zgradile. Na, sem doma pri možu. Aj, že kadiš, sam pridem, sam kamero pržgem, ti kadiš. Mož je zmatran. Mož pravi, da... A mož je zmatran? Mož pravi, da ji pristaja tale barva. Sem mislil, da je ful balerjeva. Ne še, bo pa naslednji čebel. Ne, se tako je dobro, tako kus. Ne vem, sam sem jo ful spirala, veš. Bomo videli, spremljajte. Kam pa greva zdaj? Badnja. Kam? Na bazen. Na bazen, kaj pa tam? A se va kopala? A že kaj vejo? Kropa open, bič voli trenir. Dož je padel že prej. Gledat greva biču ali turnir, ne greva jih grat ali nastopat na biču ali turnirju. Yeah.
da jaz montiram videe, sem jaz kar zelo sigurno, da tole ne bo šlo. O, tole gremo, da bom jaz zdravil. Čekaj, šest. Tole bo šlo gor. Če bo šlo gor, bo šlo s hudim razmislekom. Ampak Matic je prosil nazadnje. Da je normalen gor. Matic je nazadnje prosil, da grem jaz z njemu ven žurat. In zdaj imate rezultat tega, če grem jaz z njemu žurat. Ampak jaz bi zdaj le prosila za en velik aplavz, ker sem zdržala do 3 zjutraj. Do 3 zjutraj. Ura je 3. Matic je mogoče rahlo vinjen, Barbara je pa, ko bi rekel temu, če bilo na avto, bi ocenil na totalko, no? Ne, se še zmer uredil. Še zmer, lej, lahko stoji na eni nogi. Ni tako kdo. To je res. Ampak ja. Se bo mogla tole delati s hudo strategijo, tis, vino, voda, vino, voda, vino, voda, limonce, sendvič. Dobar dan. Jaz upam, da ne boste preveč hudi, oziroma, da ne bo preveč smešno, ne smešen. Da je moje dostojanstvo še tam, kjer mora biti. Glede na to, da sem se odločila, da se pokažem še v da se pokažem še v nekoliko slabši luči. Tako da, ja, včeraj, danes je že ponedeljek, tako da ne, niste videli, kako alkohol škoduje zdravju. Včeraj smo malo bolj počivali, danes bomo pa že v piske. Povej, žabi. A si prišel na počitnice? A je kuža prišel na počitnice? Odejmo. Kaj bova zdaj delala? Kaj bova delala? A se bova strigla, ne? Ja. Ljubčka? Jo. Ja, tako da to. Zdaj le, kaj sem vam hotela še povedati? Hotela sem vam povedati, da se je začelo obdobje, ko bosta na teden 2 vloga. Se pravi, en bo normalno v ponedeljek, tako kakor zdaj, ta drug bo pa v četrtek ali pa v petek. To pa še moram videti, kdaj se v ta največ nabral. Se pravi, torek, sreda, četrtek. Bom videla, no. Ga pričakujte v četrtek ali pa v petek, pa bom potem tudi takrat povedala za zihr, kdaj bo hodil. To je to. Kaj sem hotela še povedati? Nič po moj. Da. A ja, hotela sem še povedati, da hvala vsem, ki ste komentirali pa predlagali rešitve za krizno situacijo iz prejšnjega tedna, ampak itak nobena juha se ne poje tako vroče, kakor se skuha, tako da sva večinoma stvari že uštimala in tudi greva na morje. Jaz sem paničar, tako da za paničaram pa v glavu imam tisto najslabšo možno varianto, kar je po en stran v redu, ker pa sem zmer tako pozitivno presenečena nad dejanskim izidom. Zdaj pa jaz tale vlog dam v eksport, pa se greva pa midva z žabo striči. A ne žabi? Nima všeč. Bom malo posnela, kako bo. Tako, upam, da ste uživali, se vidimo. Ta teden oziroma danes bomo tudi zaštartali z temole. Barbara. Nazaj z blogom. Bo v naslednjih tednih tudi YouTube kanal dobil novo podobo, nov ime, nekaj na to foro. Še razmišljamo, kako. Zdaj pa že kar nekaj govorimo. Ne? Dobro, se vidimo, se slišimo. Lepo bojte. Čau, bav!